Risanje je kot igranje inštrumenta, potrebno je vaditi. Vadimo pa lahko na zelo zabaven način, in sicer da v kakšni sliki najdemo vzorec, ki nam je zanimiv in ga ponavljamo. Pri tem pa pazimo, da so si linije med seboj čim bolj podobne. Važno pa je, da pri tem uživamo.